Danes je bila v areni zmagovalcev odigrana še ena prijateljska tekma, tokrat Svoboda. Rezultat je bil 3 proti 1, oziroma 1 proti 3. Trener, kako ste zadovoljni s tekmo in s predstavo vaših varovancev? Ja, jaz mislim, da je bila ta tekma mogoče celo najslabša naša odigrana tekma, rekel, toliko teh prijateljskih tekem. Predvsem je zanimivo zaradi tega, ker smo prvih 10 minut res dominirali, dali hiter tudi zadetek. Bom rekel, tudi pol do ene mere še prevladovali, se ustvarjali neke situacije, sicer ne bom rekel o njih smrtnih priložnosti, ampak še vsem situacije, s katerimi se lahko situacija na igrišču, rekel, drastično tudi v rezultatskem smislu spremenila. Pol pa smo padli, no, ne vem, gosti so me presenetili, bom rekel, v tem segmentu igre, ker od začetka so bili, ali so bili prestrašeni to, ali so nekaj časa rabili, da so ujeli ritem, potem so pa začeli skozi bolj prevladovati in bom rekel, tudi do konca polčasa vsaj postavili enakovreden položaj na igrišču, tako da je bil prvi polčas pol zasluženo nekje naše minimalno vodstvo, medtem ko v drugem polčasu oni so nadaljevali z boljšo igro in rekel pol po tisti situaciji, ki je bil indirekt na 4-5 metrih, dosegali tudi izenačujoč zadetek. No. Od tistega trenutka naprej se verjetno tudi to na nas reflektirali in smo v danem trenutku pol tudi padli igralsko, tako da bom rekel, da niti ni presenetljivo prej ta drugi in tretji zadetek v zadnjih, ne vem, 10-15 minutah tekme. Kako pa, da sta bila danes v ekipi tudi Resnik, ki sicer ni igralec Nakla, pa da je tudi iz mladinske selekcije prišel nazaj Legat? Ja, Resnik je zraven v ekipi pomagal temu moštvu, Jani je ves čas z nami, trenira, tako da ga imamo tudi že za svojega in smo zato, bom rekel, tudi hvaležni mu in ponosni, da je tudi del tega projekta. In sem pač glede na to, da sem imel težave s sestavo moštva, predvsem v napadalnih linijah, kjer so poleg Dakića poškodovani tudi, mislim, poleg Dakića, ki je bil danes službeno odsoten, poškodovana še Kejžar in pa Dolenc, tako da načeloma sem imel samo enega napadalca in jasno, tle Jani prišel zelo prav kot napadalec. Sami ste tudi videli, da je s prvim zadetkom, bom rekel, tudi, bom rekel, načel mrežo nasprotnika in prevesil za, bom rekel, v prvih 10 minutah tehtnico na našo stran. Medtem ko kar se tiče Legata, je pa jasno to ponovna nagrada. Jaz mislim, da je tudi zelo dobro odigral teh zadnjih 20 minut, tako da smo lahko zelo ponosni na njega in jaz mislim, da zna biti še pravo blago za to moštvo v nadaljem toku, bom rekel, naslednjih sezon. Videti pa je bilo, da niste bili vseskozi tudi zadovoljni s sojenjem. Ste bili majčkeno razburjeni. Ja, to je del športa. To je del športa, to se zgodi v danem trenutku v efektu. Jaz upam, da nisem izrazil kakšne, bom rekel, neprimerne besede. Tako da to se zgodi na igrišču v tistem trenutku, potem pa, ko gre enka tekma mimo tebe, pa ko se zbereš, ko se fokusiraš, se osredotočaš spet na tiste misli v dani tekmi, je to sam še, bom rekel, neka zoprna preteklost. Tako da načeloma nimam nobene, zdaj bom rekel, zoprne energije v tem trenutku. Ok, no. Se rajši osredotočimo na bolj pozitivne stvari pa na zmage. Tako, tako, Ok, tako. no, hvala lepa. Ni kaj rok.